Živijo, Peter z vami od sud.si. Danes bomo pogledali samo stoječo boksersko vrečo in njeno uporabo, oziroma kako se obnaša med samo uporabo. Ker nekaj strank vas je že klicali, pa vas je zanimalo, kako se sama vreča obnaša, kako je glasna, kako se premika in te stvari, pa smo rekli, bomo pa posneli en video, pa da to vidite iz skoraj iz prve roke. Drugačne karakteristike boksarske vreče, 180 cm visoka, po dnu je opremljena z nedrsno podlogo oziroma dnom, tako da ne bo drsela po prostoru. Ob sami uporabi je vreča tiha, ne ropota, tako kot boksarske vreče, ki imajo plastičen podan. Tako da vas ne bojo sosedje vedeli vsakeč, ko boste udarali v boksarsko vrečo. To je pa to. Je pa še mogoče to. To mislim, da je edina samostoječa boksarska vreča, ki je 100% narejena v Sloveniji, se pravi edina vreča na našem trgu. In smo na to zelo ponosni. Ok, zdaj pa bomo boksarske rokovice, pa ene par udarcev, ne bom zdaj glih celega treninga delu, ampak samo toliko malo za okus, da vidite, kako se vreča obnaša. Takole, ok. Vreča, seveda, ker je samostoječa, se premika drugače kot samostoja, kot viseča. Prav je, bolj se premika od zgori, samo viseča se od spodi premika, ampak je pa, s tem je bolj interaktiven trening, ker je treba tudi malo timing loviti pa te stvari. Tako da, še malo sam, da vidite, lepo sodeluje vreča, tudi pa zelo močnih krošerjih, če se udar, vreča se ne bo prevrnila. In to je v bistvu to. Vreča je od spodaj, ima v spodnem delu malo tež, tako da daje vreči stabilnost. Zgor je penast val, oblečen v zelo močno material, tako da verjamemo, da ne boste uničili. Vse naše vreče ima tudi 2 leta garancije, tako da samo uporabljanje in gremo akcija. To je v bistvu to. Če imate kakšno vprašanje, od spodaj v komentar, stisnite like, če vam je bilo všeč, subscribe in vidimo se v naslednjem videu. Čau!